Radio Študent predstavlja najglasnejšo turnejo po domači grudi. Klubski maraton 16! Uvodne koncerte letošnjih maratoncev 6. septembra nadaljujeta Memovu, prestolnica in koketiranje s sodobno elektronsko pesmijo. In Noč, žanrom nehvaližni mračnjaški solo gorenskega mladca. Uživo iz studija Ereš na 89,3 MHz. Gremo višje od zvest. S klubskim maratonom 16. Thank you.
Radio Študent predstavlja najglasnejšo turnejo po domači grudi. Klubski maraton 16! Uvodne koncerte letošnjih maratoncev 6. septembra nadaljujeta Memovu, prestolnica in koketiranje sodobno elektronsko pesmijo. In Noč, žanrom nehvaližni mračnjaški solo gorenskega mladca. Uživo iz studija Ereš na 89,3 MHz. Gremo višje od zvest s klubskim maratonom 16.